Pri izvedbi teh demonstracij je še nekaj neznank, namreč na slovenskem prostoru. V Sloveniji imamo zakon o javnih zbiranjih, ki dokaj restriktivno ureja vprašanja organiziranja takšnih dogodkov na javnih površinah, ki dokaj restriktivno birokratsko pristopa ureja to, koliko različnih dokumentov papirjev je treba pridobiti od različnih inštitucij znotraj države. In tukaj se bomo srečali z primerom, ko prvič, ko tuja pravna oseba formalno organizira demonstracije na slovenskem prostoru. Samo dva primera bom navedel, kje lahko pričakujemo težave. Slovenska zakonodaja zahteva, da pri takšni manifestaciji, pri takšni, kot so te demonstracije, mora organizator zagotoviti in plačati varovanje prireditve preko zasebnih agencij, ki so nenormalno drage. Evropska praksa pri tem je, da seveda to postori uradna policija države, kjer se to izvaja, ki je nenazadnje plačana iz davkov in od prebivalcev te države. Pri nas temu ni tako. In če bo naša birokracija tudi tokrat vztrajala na predpisih, ki jih imamo, bo nekako morala tudi širši Evropi povedati, da pri nas, če hočeš na javni površini organizirati neko zadevo, ni dovolj, da si preko davkov plačal policijo, ki pač mora to zavarovati, ampak mora še enkrat iz dodatnih sredstev plačati privatne agencije, ki to varujejo. Policija pa pač samo po našem predpisu je tam zato, da reagira, če bi bo, more biti bilo kaj narobe. Drugo vprašanje je področje javnih površin, ker se to odvija. To zadeva predvsem mesto. Tukaj mislim, da bo manj težav, da bodo organizatorji iz Bruslja teh demonstracij uspeli dogovoriti z mestom vprašanja prireditvenega prostora, parkirišč za avtobuse. Vse te stvari sindikati sicer, ko organiziramo zadevo znotraj države, moramo hudo plačati vsak kvadratni meter te površine, da lahko hodimo po njih, čeprav so javne površine. Tako za avtobuse, tako za, ne vem, trge, kjer imamo demonstracije oziroma te prireditve. Zato upam, da bo tokrat slovenska država malo bolj evropska pri organiziranju tega dogodka, kot je takrat, ko organiziramo to v sindikatih. Nam se, torej naše izkušnje iz preteklih večjih demonstracij, ki smo jih organizirali, so takšne, da smo praviloma nekaj ur pred njihovo izvedbo uspeli dobiti dokumentacijo, da smo sploh legalno, zakonito izvedli. Sicer smo se pa najmanj mesec dni borili z vsemi birokratskimi ovirami, ki smo jih imeli pred sabo.